Prav lepo pozdravljeni v športni oddaji Skok v šport. Sponzor oddaje je Eles, pokrovitelji oddaje pa so tudi pizzerija Čebelica iz Lake, pizzerija Dimnik Trbovlje, trgovina lopari.si Trbovlje in kozmetični salon Petra iz Lake. Naša gosta tokrat pa sta Uroš Stoklas in Gregor Hvala. Oba dobrodošla v našem studiu. Živjo. Uroš, ti si bil naš gost v prvi oddaji, v 100. oddaji, mislim, da v 200. oddaji, 300. oddaji, pa vmes še, seveda pa potem ne več v teh okroglih številkah, ker si kar veliko po svetu, da te kar včasih težko dobiti. Tudi zdaj si bil in tokrat bova predvsem govorila o tvojem podvigu, ki se sicer ni končal čisto tako, kot si želel, ampak izkusil pa si kar veliko kilometrov na tej najtežji športni preizkušnji na svetu, pravijo, z ene strani Amerike na drugo stran, ali skrajšano ramo, ne? Tako je. Uroš, ja. Priprave verjetno dolge, dolge, dolge. V redu, ne? Če začnem na začetku, ja, verjetno v ne znam nič drugega, ali pa ne delam nič drugega, kot da se bavim športom, da sem tukrat gost. Ne? Pol, če gledam, ne znam mirovati, zdaj, ki je končana kegljaška sezona, pač, ker imam rad isto bicikl, pa 10 let je že, odkar sem bil prvič na tej dirki v Ameriki in skozi ta čas sem razmišljal, kako bi še enkrat šel in to v solo kategoriji. Takrat je bilo v tandemu, ne? Takrat sem bil v tandemu, dosegla smo zelo dobro 3. mesto. Ti in? S prijateljem Fredijem Viragom. Tako da, to je 10 let bilo in se pripravljali in samo čakal sem na to. Omes je Robič večkratni zmagovalec, žal umrl, ne? Žal je tudi to in tam, ko pridemo zdaj, ki je to že, mislim, da je 5 ali celo 6 let, odkar je umrl in tam je za to dirko je še kar legenda in vsi govorijo o njem, ker noben še ni to, kot zmagal, on je zmagal 5-krat, tako da se približuje en Avstrijec, ki je zdaj tudi zmagal, en Strasser, ki je približno iste kvalitete, pa zelo mlad, tako da jaz mislim, da če ne bo kakšna taka poškodba, ga bo tudi prehtel, ampak zaenkrat je Robič tam legenda, tako da ja, no. Jaz sem letos mi je uspel zbrati sredstva s pomočjo sponzorjev, katerim se še enkrat ne tako čist posebej vsakam, ampak vsem skupaj še enkrat zahvalil, ker brez pomoči sponzorjev te dirke ne bi niti štartil. Bilo je pa trebno zbrati koliko? Ja, to je velik budžet, treba zbrati, ker ekipa je dosti številčna, zraven je šlo 9 članov ekipe, pa so zdaj tukaj še karte, pol rentaš 2 avtomobila, štartnina sama je že, če rečem, sam to $4000, tako da vse skupaj je nekje med 25 pa 30 tisoč evri. To pa kar težko zbrati, ne? Ja, v zdajšnjem času je to težko. Ampak to ti je uspelo. To mi je uspelo. Dobil si tudi, lahko rečemo, sponzorsko čisto čudno kolo, ne, za nas navadne zemljane. Tudi to je res, pred dirko, mogoče kakih 3-4 mesece smo se spoznali s izdelovalci tega lesenega kolesa. V bistvu mi rečemo lesen kolo, ampak to je samo lesen okvir. Vse ostalo so komponente, ki so na navadnih, na vseh ostalih kolesih. Ležaji, gume. Tako, v bistvu je samo lesen okvir. In v bistvu naj bi bil, pravzaprav sem jaz, prvi človek, ki je štartil na lesenem kolesu, čeprav smo imeli namen priti do cilja, pomeni odvoziti celo dirko, ampak nažalost se je... Vse tega se bova še dotaknila. In vmes, ti si nam prinesel tudi nekaj teh posnetkov, bolj kot ne po dnevih razmetano, tako da bodo tudi tako objavljene te fotografije, ampak vseeno en dokaz, prikaz tako tistega veselja na začetku, kot trpljenja med progo. Uroš, bova nadaljevala, gledalci bodo nekaj teh slik videli. Grega, hvala, rudar, upokojeni rudar, kako si pa ti padel v ta projekt? Tudi kolesar? Tudi kolesar, ja. Pač Uroš me je poklical, če bo šel zjem, ne. Se že dolgo poznata? Ja, kar dolgo. Zdaj...
pa tuhtaš, je šel, ne bi šel, ne. Zakaj pa ne? To je enkrat. Enkrat v življenju, ja. Pa mogoče bo še drugič, ne, ure še če malce napovedal. Si tudi sam kolesar, se veliko s kolesom, veliko ja, kolesariš? Kar dost, kar dost. Kdaj si začel? Potem, ko si šel v pokoj, na stavki si še bil, ne? Ja, na tej zadnji stavki si še bil v Rudarju. Ti še, ja, ne, kolesarim, že ne, 15 let, ne vem, malo več. Tudi take daljše razdalje? Tuk ne, to je, kar je preveč, je preveč. Koliko greš največ? 150, 120, kukar je. A tudi, to je ja. Kar veliko že, ne? Moraš imeti že kar zadico utrjeno, ne? Ja, boljko ne. Boljko ne. A to te pa ne mika, to, kar si zdaj videl na tem ramo? Videl pa, ne, to je norost. Te je verjetno že tebe mikalo, da bi Uriš vmes dejal, Uroš, nehaj, ne? Ja. A ste ga spodbujali? Kaj ste dela? Kaj je ekipa, spremljevalna ekipa? Kaj dela? Kva dela? Pač ima spremljalno avto. Noter so tri ljudje. Eden voz, eden navigira. Enega pa hran, mu meša napitke. Imaš določen, imaš en papir v glavnem, imaš napisan, kdaj mu moraš kaj dati. A je to obvezno? Obvezno. On mora toliko pa toliko kalorij pojesti za tist dan. Toliko imaš ti v avtomobili pripravljen. Je bil bogljiv, Uroš? Ja, tudi malo presrano čas. Je bil, ne? Ja, ja, že spet moram jesti. Je to v zmeri, ne? Sem ja malo prej dobil prav, ne? Ja, pač je spet ura okolj. In počitka vmes, to se pravi 8 ur vožne, če se ne motim, in potem ja, eno uro malo. Naj bi uro počil, ampak v tisti uro ima on masažo, on ima se mora sprobleči, se mora ne jesti. Pa pa se spaja bolj cajta zmanjka, ne? Tuk da ni, ne vem, koliko je spal, 20 minut mogoče, če je. In potem možgani grejo že malce po ja, svoje, ja? Ja, to je bolj, ja. 2-3 dni posled pa že verjetno malo. Fuzlat po domače začne, ne? Ja, tako. Uh-huh. Si verjetno tudi ti trpel zraven, ne? Čeprav... Trpel, ja, ni spanja, ni, ne? Nisem, pa ko vidiš tistega, tudi, ki se muči... Tudi, to je. Ne vem, to moraš doživeti. Pri te temperatur, pri teh klancih, kukor jih vidiš, to je... Kakšna temperatura? Ja, kukor 45 stopin plus. V senci, ne? Vseni senca, vseni tam, ni banga drevesa, ni nač. Potem je še kaj več, ne? To ni. Tudi veta, če popiha, je topov. Piha tu, to je vse vroče, to ne moraš. Enostavno ti ne da dihati. Ne moraš dihati. Že, sploh ne veš, kako lahko voziš. Že, če se sam avtomobilo voziš, je težko, ne? Tisti v redu. Je v redu? Tisti v redu. Gre. Smo bili bolj malo v avtomobili, ker smo ga veliko spodbujali, greš naprej. Klimatiziran avtomobil? Ja. Ko greš pa ven, se ti pa zdi, da si v peč stopil. Ker puhti, ja. Ker puhti. Greš naprej, čez dan greš naprej, ga čakaš nekaj hribčki. Mo daš pijačo, mo daš zjest. Ker ne moš tako hraniti, rečemo, ne, čez dan. Je vmeske publike? Bolj malo. Bolj en drugega spodbujamo, ekipo, tudi se najde, ja. Tudi se najde. Tudi se najde. Američani vedo za to? Ja. Tako, neki ne? Ja, neki ne. V kakšnih ne. Večjih neki mestih? Neki ja, neki ne, no. Uh-huh. To je tako. Uroš, kako pomembna je ekipa, da nekako diha s tabo, pa da ti ne pusti, da ti uveljavljaš svojo voljo, ne? Ma ne, brez ekipe si sploh ne moreš predstavljati take dirke, ki ne gre, ne. Ekipo moraš imeti. Ekipa mora biti dosti številčna, ker tako, ki je on rekel, trije so v enem avtomobilu, pol ostane še avtodom, je pomen, da jih je tam ostalih 6, jih je v avtodomu. Isto mora avtodom vas navigirati, kuhati za ekipo, kuhati za mene. Pol bomo rekli, ta oblačila prat, pol že, ker se to tokrat zamenja. Vmes nikoli ni časa, da stojiš, da se sami dosti dobro ne jejo, to skos v bistvu se premika. Pol, ki greš iz tega avta, ki on prav spremljevalnega, greš v avtodom, si že čez neki ur tam na vrst, da voziš avto. Ekipa je, biti v ekipi je zelo, zelo težko. To ni izlet in je zelo, zelo težko. In mora biti nekako pripravljeno, da sliši tudi kakšno krepko iz tvojih ust, ne? Iz mojih glih ne, no, ampak imeli smo enega, ki je bil vodja in on je bil bolj tak, da je bil kar strok, pomen bolj vojak, kakor pa tako prijatelj pa to in to je to. Jaz pa poznam tekača Mravleta tudi, ja. Ki je pravi včasih kar grob do svoje ekipe, ampak vedo, ne, da sicer ni tak. Ne, ne moreš biti, no, se mi zdi, ker se vsi trudijo. Jaz vidim, da se vsi trudijo in so utrujen.
in nočejo povedati, da se utruje nekaj. Zanimivo mi je pa to, ker tudi jaz, če bi vozil avto za nekom, ki je skozi na kolesu, bi mi bilo tudi narodno reči, ti jaz sem pa utrujen, če bi videl on ga, da je skozi na kolesu. Tako da vem, da je zelo težko, no? In tle zelo trpijo. No? Uroš, kakšen je sistem tekmovanja? Sej sva to že pred 10 leti povedala, ne? Ampak verjamem, da so že pozabili naši gledalci, tisti, ki ne vedo, kako gre. Štart, prvič, prvič, da sploh priješ na tako dirko, moraš narediti kvalifikacije, ali moraš tako kot jaz že biti na tej dirki. V glavnem, jaz imam zdaj to doživljenjsko, ta wild card v bistvu. Če bi pa hotel recimo on iti, bi mogel iti pa na eno kvalifikacijsko dirko in tam doseš tak rezultat, da bi sploh lahko tle štartil. Pol pa logično, dobro, plačaš štartnino, vse to organiziraš, na štartu je pa tako, da se štarta v 2-minutnih teh presledkih. Ne? Tako. Potem pa in ti si štartal, štart in ura teče. Številko, koliko? Številka je 585. Toliko vas je bil, koliko vas je bilo? Ne, to so številke verjetno, odkar se je dirka začela in vedno imaš pol in ta številka ti ustane. Mogoče veš, koliko vas je bilo med posamezniki? Med posamezniki nas je bilo, mislim, da okoli 30-35. Ne več. Ne več. To ni nikoli, to ni nikoli, ja. To ni nikoli več, tako da mislim, da zdaj, če tako rečem, kao oni pravijo, takih norcev ni toliko, da bi šli. No. Si mi vzel iz ust. Ja. No, in, no, potem je to 4900 km. 4900 je ura pa teče neprekinjeno. Ne? In potem imaš recimo še 3 te kontrolne točke, kjer gledajo, če si dovolj hiter, da boš prišel v limitu v cilj. Če limit nisi, je 12 dni. Če nisi? Je te pa že takoj lahko odstavijo, ne? Pravijo, da boš, da kao, prenehaš, ker ne boš ujel. Ne? To je prva kontrola. Omez za varstvo, varnost poskrbljeno? Ne, ne to se vozi, sam, po, ne? Vozi se po normalnih cestah, moraš upoštevati vse predpise. Če je stop znak? Stop znak moraš ustaviti. Moraš niti treba stop z nogo na tla, ampak lahko mi znamo ustaviti na mestu pa ponovno štartati. Tudi če je to, ne vem, ob 2 zjutraj v puščavi, tema, nikjer nobenega, moraš ustaviti, ker če je sodnik, dobiš kazen, po 3 kaznih dobiš pa diskvalifikacijo. Pomeni, da če boš blesal, odpelil 3 stop znake, si lahko tudi diskvalificiran. Semaforje, ne vem, pol železnica včasih pride, vse sorte, delo na cesti, kjer imaš semaforje, zopet stati. Kaj pa vozniki, kakšen odnos imajo do vas ti vozniki avtomobili, recimo? Ja, zdaj so tolerantni? Zdaj mi je težko reči, ja, ampak je tako, da bom rekel, v Sloveniji je to dosti slabše. V Sloveniji, ki se peleš iz Trbolj do Litije, najmanj 3-4 hupajo, pa ne to, da si v nevarnosti, da preblizu prehitevajo, ampak hupajo, ki jih pač motiš, ki se peleš s kolesom. Zdaj bom tako rekel, ne vem, mogoče enega, ampak jaz mislim, da nobenega nismo slišali, no, na tej dirki tam. Ker se mi zdi, da vsi v bistvu, res pa je, da vidijo odzadi spremljevalno avtomobilo, da na vedo, njem da preberejo, da kaj je in v veliki večini vsi pozdravljajo in spodbujajo, ker vejo, da to ni, bom rekel, mehna zadeva, no, prekolesart tam. Uroš, no, kako je šlo po dnevih prvi dan? Vse je šlo, bom zdaj tako rekel, štart, super. Lahko si jedel, pil, imel si z uriniranjem težave, ne? To imajo manj to delci, so, to ima vsakdo težave, ker cevka se nekako zapre, kako? Če si v bistvu na sedežu toliko časa, vsi vemo, če se tle voziš 3-4 ure je že, ali pa 2 mogoče, pa nekateri še manj, ki niso navajen, imajo že takoj probleme. Red bi pa ne moreš, ne? Tako. Če sem prav razumel. Ja, tle pa v bistvu je to vse raniran, vse je v ranih, vse je obžulen, pa je že čez čas dobro na začetku se to začne, ampak pa je pa vsak dan več. Ne? Piješ pa veliko, voda bi šla ven, normalno, pa težko gre. Normalno. Peče, boli? Vse to. Sploh ne moreš od začetka, ampak ajde. Pa potem že začneš kaj razmišljati, a je to normalno? Bo to kakšne posledice pustilo? Ne, to ne, ne razmišljam. Če greš enkrat, se mi zdi, ne, to ne. Sej pričakuješ določene zadeve, pričakuješ, ker veš, da boš imel težave. To pomeni, to je tle, kar imaš obžuljen okoli zadnice. Pol. Zadnica je tudi kar težava, ne? Predvsem potem, ko se po eni uri pauze?
spet usedeš na zid. Pa pa nazaj. To se zakaj? Kaj to so se... rane odprte? To so žulje, isto, ki imamo. Te žulje jih imaš klepo. Matike, ne? To, ja. Odmetle, ja. Tudi pa ampak isto. To je vse v žuljih. No? To je, v bistvu imaš, če bi se obris, da kaj namazati, da sedeža. Manj boli. Pa mažeš se z vsemi kremami, ampak če tako gledamo, če kolesarš, ne vem, bomo zdaj rekli 22 ur od 24, verjetno se mora nekje poznati. No, no tu se bo ostavila. Ti pa to spremljaš od ozadaj in vidiš, ne? Prej si slikovito kaj, povedal. Ja. Prvih 20 minut je kar zanimivih, ne? 20 minut, pa pol ura se kar preklada, ne? Enostavno se ne mora sediti. Vse pok se enkrat težit na vat, pa nekot gre, no. Potem pa je pa kar muka gledati, ja, kar ne more. Ne. In potem razmišljaš tudi ti kot spremljavajoči, bo šlo, ne bo šlo? Ja, velikrat. Velikrat, ne? Razmišljaš o tem. Uh-huh. Uraš, no, ti si imel pa potem še druge težave, ne? Ena izmed teh, ne vem, prej si pokazal prst, da tale še kar malo nalaja, ne? To je še kar problem z rokam, ampak to se bo zdaj lahko nekaj stegneš, to lahko, ampak to je težko. Na začetku težko. Se sploh ni daj, ker ti ta blazinca tle od tega, ko držiš, in ti isto živc. Zaspi, v bistvu, ko se to reče, ne vem, ti, ko imaš tako umrtvičeno roko, to pomeni celo tle dol in te tri prste, recimo, ne? Ampak zdaj to je že dober, v bistvu je stal samo še jedne. In to se ti zgodi, ne vem, po 1000 kilometrih, kako? Pa ja, to se počasi začne dogajati, ampak to sem tudi tako vedel, isto veš za noge, da ti počasi začne, isto... Ampak to tudi veš zdaj za naslednjič, kaj boš, poskušal še nekaj drugega? Zdaj edino, kar bom poskušal rešovati zadevo, zaradi katere sem odstopil, to je pa, te pa nisem, bi sem pričakoval, ker pred 10 leti s tem nisem imel težave, tudi zdaj nisem prav polagal pozornosti na to. Slišal pa si, se da, da imajo drugi. Slišal sem, da so imeli težave, težave imajo vedno, 75% tako pravijo tle na tej dirki, jih odstopi zaradi težave z vratom in na žalost je to prišlo. To je, mi vemo, ko se tle vozimo, da včas boli vrat, ko imaš glavo skos nazaj, voziš in počasi. Zato jaz pravim, da poni tako. Kolesa so bila zakon. Najboljša, so bila zakon. Ne? Ja, si sedel po konci in šel. Vse nekamer ni pršel. Ne? Ja. Ja, tu imaš pa glavo. Tu imaš pa glavo dol in skos gledaš nazaj in te boli. In tle, ko se vozimo tako 2-3 urce, pač včas malo razmigavamo, ker to boli. Ne? Tam pa pol greš čez to in kar naenkrat v bistvu ne, da... Jaz sem bil presenečen, ker to ni, da počas pada glava dol, ampak to kar naenkrat ti mišica popsti in glava pade dol. In kako se tebi zgodilo? Tebi je, lahko pokažeš? Ti si na kolesu bil takole, glavo... In v bistvu si na kolesu nastavljen takole in glava ti tukaj pade dol in glave ne moreš več dvigniti nazaj. In vidi samo črto pod kolesom. Tako, samo le gledaš črto in to se dogaja zadnjih, ne vem, 150 kilometrov in... Potem smo ocenili, da je zaradi varnosti boljš. Ker recimo, zdaj še to, tle moraš upoštevati pravila, moraš upoštevati semaforje in vse. In če si ti tako, jaz sem lahko semafor pogledal edino tako, da sem z roko si dvignil glavo gor, da sem pogledal, pa nazaj. Ker to še zdaj ne moram glave nazaj dvigniti. Ne? Lahko tle dviguješ to, ali pa če sediš normalno. Tle nazaj ne gre. Ne? To težo, ja. Težo glave. Ja, in v bistvu pade dol. To mi je bilo čuden, ne? Kar naenkrat, v sekundi, pa da dol in konci. In zaradi tega si tudi zapeljal s proge, ne? Ja, ker gledaš črto, zdaj brzina je tam mogoče poravna, ali pa če je mogoče malo navzdol malo večja, gledaš en meter črta. In zdaj včas ta malo zanese in greš. Na dvakrat sem šel dol pod hrib, ampak sreč, trava pa kamen je, tako da sem sam ustavil. Enkrat sem šel po črti, se je zgodilo to, da gledam črto in naenkrat slišim tako na levi strani tam Uroš, kam greš. Ne? In jaz po črti lepo šibam po drugi cesti tja. On je mogel biti pa levo. Tako da, in poj, ko sem prišel na najvišji vrh, to pomeni tle ta Wolf Creek, to je najvišji vrh dirke, 3400 nadmorska višina, smo se odločili, pravzaprav ekipa me je pripričala, bom zdaj rekel, in sam sebe, da je zaradi varnosti boljše, da odstopim. Ker... Uraš, še prej ste pa to poskušali tako, da so ti glavo na nek način privezali, kako, pritrdili, da ti je bila, kako? Prva stvar, bom zdaj tako rekel, je
Jaz sem bil presenečen, tudi zdaj moram še to reči, nad temi, to je kot ena družina Ram, to so vsi tekmovalci, vse ekipe, to vsi delajo en za drugega, bom rekel, ni tukaj neka te konkurenca, pa da bi želel nasprotniku, da ga prehitiš, ki vsi pomagajo. In jaz sem bil presenečen, ko je eden tale Angleš, en Hopkins, slišal, da imam težave z vratom, ne, ker to se slišijo, ne, vsi. Je poslal svoj avto, spremljevalno avto, naprej, da so me ujeli, ker jaz sem ga namreč prej prehitel in sem bil 2 ure pred njim in on je poslal svoj avto, da ujamem mene, da so mi pripeljali to upornico za vrat, da bi pomagali mi za naprej. Ne, mislim, to mi je gesta, ki ne boš pozabil, ne? Ja, ni variante. In pol, je pomagala kaj? Imam malenkost, ampak isto ti glava dolj zdrsne, poleg tega pa še, ko si tako zašponan tle okoli vrata, težko dihaš, pa pljuča, pa ne možeš se isto ne obračati. Tako da je zelo težko. Potem smo poskušali s trakovi, prav smešno se sliši, glavo zalept nazaj, da bi bil zalepljeno, ne, kar tako na čelo, pa nazaj zalept, da bi jo držali s trakovi, ne, pa tako okoli vse. Ampak je zopet, ker zašvicaš pol mal, ne, ko se potiš, ne, tisti trakovi popstijo in je spet glava dol zlezla. V glavnem poskušali smo na vse načine. Pol naslednja je bilo, ki je en tekmovalec iz Portorika pripeljal isto, ki je videl, da imamo težave tam na strani, ne, ker smo ob cesti, pa so me lepili, pa vse to delali, je sam ustavil, pa je dirka, pa ustavil, kaj je, poklical iz spremljevalnega avta svojega ven, pa neke tablete so imeli tam in začel iskati pa razlagati. Potem so rekli celo, da je bil dohtar manj, da je ta tekmovalc in da je razlagal, kaj vse, katere tablete, koliko, da bi to. To med dirko, ne? Mislim, to so geste, ki res, ne, vidiš, da en drugim mimo glede, pomaga. Moraš pa še vedno paziti, da nekaj dopinga, ne? Ja, to ja. To pa, ne? Doping, o glavnem, ali si potem te tablete zaužil? Te tablete smo zaužili, ampak ni pomagala. Ni pomagala. Rečeno je bilo tako, če 4 ure pa to bo boješ. Mi smo še pol, mogoče 12 ur se matrali, ali pa mogoče malo manj. Ampak, ker ni bilo nič boješ, smo pač rekli, da je to to. Mimo glede, potem boš povedal, kako je bilo na koncu. Kako pa je to na tebe, pa na spremljalno ekipo delovalo? Mislim, glava ni delala, ne? To vrat ni delal. Ja, razmišljaš, koga sem sploh s cim vsega tega, ne? Tako mu pomaga, ampak ne moreš nič. Nisi pripravljen na to. To je velik problem. Velik problem, ne? Ne? Kaj ste razmišljali takrat vsi skupaj? Ja, kako pomagati, nič drugega. Da ne bo kaj trajnega ostalo? Ja, to sigurno. To mi smo že prej razmišljali, da bi ga ostavili. Ne? Pa ki je na ta velik krik pripeljal na ta hrib, je res, to je grozen. Že za avto, ne? Ja, že za avto velik, ne. Pa še kisika. Gore, tropa sonca gor pjela, veš, to je. Vse gor, ni problem, gor je on pride. Si imel kaj težave z dihanjem na tem hribu? Ne vem, koliko si del? 3,470. To je tvoja najvišja višina, ne? Ja, tam, ja. Ampak ti si bil podzemno navajen, ne, tudi manj kisika, ne? Še manj kisika, ja, ni problem to, sam. Problem bi ga bilo naprej na vzdol spustiti, pa ne. Aha. Vse on, korona se še nekaj odpjela, hrib tudi, sam. Uraš, si ti, ko se ti je to zgodilo, imel kaj črnih misli? Kaj bo pa zdaj, ne? Bom še glavo dvignil? Kako je s tem? Ne, to nisem razmišljal. Nič? Sem bil tako skoncentriran na cilj. Jaz sem rekel, da se ne bom ustavil. Ne vem, kaj se lahko zgodi, se ne ustavim. In grem do cilja in vse. Ampak tle sem pa res mogoče računal, ker jaz na vzdol, kadar se peljem, sem noro hiter in me težko dohajajo in tle sem pa razmišljal, zdaj, če bom videl 1 meter, mogoče 1,5 meter in se palat, ne vem, 80-90 dol. Že kameno so, da luk na asfaltu. Ja, in ovinki, tuneli so tle dol še, ki se spušaš, pa res ni. In zelo težko, razmišljal sem bolj to, tukaj delci pršil, ne vem, tak strošek je to, a boš sploh še kdaj lahko tle. Pol, če prideš še kdaj, moš zopet narediti, ne vem, ne, tole vse čez dati. To sem bolj jaz razmišljal, ker sem v bistvu vse najtežje, bom rekel, fizične dele, vse odvozil in bil super, v super kondiciji. Jaz sem bil ko na začetku. Meni se je zdel,
vse tako v izi. Tukaj sem bil jaz to pripravljen. Tudi kisik te ni nič manj kisika, nič uvirala. Mislim, da ne. Bolje je bil problem, kar se tiče dihanja tam v puščavi, ki je tako suho vse, da ti vse usuši in ne moreš požirati, ne moreš nič v bistvu. Uh-huh. Tam je bil bolj. Tle ni bilo. Tle, ki je malo hladnej, je tako bolj prijetno. Kaj pa prah si imel čala? Tudi, ja, to moraš skozi smeti. Ne, to moraš skozi smeti. Tako da, to je bil bolj problem, da sem o tem razmišljal. Da je treba še enkrat. Treba se je bilo odločiti, ne? Si se to hipoma? Kako? Ma ne, smo na parkrat. Aj si se že teh 150 km odločal? Ne, smo se na parkrat ustavili, pa si misliš, bom še probil. Jaz mislim, da sem bil dost kar trmas, da smo mogli kar fajn premzati, pa prepričvati pol na konc, da pa res boš, da končam. Ker jaz, ne vem, mislim, da bi še kar rinul. No. In kako je potem, ko nehaš? Kaj ti vse dol pade, lahko sploh kje spiš, lahko ješ, kaj je bilo potem? Kaj je bila prva skrb? Pa ne, da ja, si želiš počivati, ampak sej ne moreš, ker to pol pride za tabo, ker se to vse ohladi, pa res vse boli, no, mislim. To je vse, ni delčka, ki bi bil tako, da bi bil dobro. Kaj pa glava? Glava je pa pol še kar v tej opornici bila skos, zdaj pač ni, ampak se pravim, nazaj gor gre težko. Drugače pa vse to lepo. No. Uh-huh. Vmes si ti za narašč zamenil tudi kolo, tega lesenega si dal malce v avt, mogoče ne, si razmišljal, bo pa z drugim šlo, pa ja, ni šlo. Ja. Ne. Ampak ta položaj je rok, ne, to si dejal, da boš tudi več drugič na drug položaj. Ja, to bo za naslednje leto, ker jaz sem se že odločil in vem, da bom zdaj, kar se tiče mene, jaz vem, da bom pripravljen, če ne bo ne vem kakve nepričakovane poškodbe in jaz upam, da se bo iztekli glede financ, glede sponzorstva, tako ko se je zdaj in jaz si zelo želim na štart. Fizično sem bil pripravljen, enkratno to vsi vidijo, pa vejo lahko, tudi drugi, tudi Marko Baloh, ki je prišel cilj, mu ni bilo jasno, da sem v bistvu dosti tukaj hiter vozil, ker takrat sem bil nekje na 5., 6. mestu, ker sem odstopil, tako da sem bil zelo, zelo hiter. Uh-huh. Zdaj, če rad, bo finančno rad, rad ali ja, boš ampak, natreniral tako, rad. Tukaj bom dal zdaj več poudarka na to in tudi več poudarka na samem treningu, na kak način se trenira, več bo to zdaj kilometrov odvoženih na naslonih gor, ker je tudi dirka taka, da je procentualno več ravnin in ravninskih delov, kjer se moraš ti nasloniti gor na balanco in lepo počivati. No. In vrat in vse. Vzporedno še vedno, kaj glav. Zdaj, alpsko smučanje, tisto otroško alpsko smučanje, kjer si bil uspešen. To pa govorim tudi zaradi tega, ker bo zelo podobno vprašanje tudi nagradno naslednjo. Si dal avt, ne? Tisti vse avt, ostanek glanje, kar je logično. Še vedno? Sem vedno v Nemčiji? Rekel, ja, še kar v Nemčiji. Leto si bila najuspešnejša sezona, tako za mene kot posameznika. Kaj to pomeni? To pomeni, da sem glede na povprečje bil najboljši. V nemški ligi? Pol gledam, da smo pa zmagali čisto vse, kar še ni uspelo v nobenem klubu, ne v nemškem, ampak tudi nasploh. Kaj ste zmagali? Ker smo zmagali nemško ligo, nemški pokal, ligo šampionov, to je kao Evropska liga in tudi svetovni pokal klubski. To pomeni vse, kar je možno. Tako da tudi tam in zaenkrat, če bom tako igral, pač logično, ostajam tam, tudi on to želijo. Si še v reprezentanci, slovenski zdaj? Tudi, ja, tudi. Nič več v makedonski? Ne, zdaj sem spet v slovenski. Zdaj si spet zaživljen v Sloveniji, ne? Tako da to je normalno naprej, ampak se pravim, z pol glave je pa že na štartu naslednji let junija. Takrat se pa zagotovo, če ne že prej, vidiva v tem studiju, zdaj bomo pa našega Gregora vprašali, kako dobro pozna ženski nogomet v Trbovljah. Veš mogoče, da se je začelo... Vem, da se nekaj ukvarja, ampak... No, vprašanje je bilo pa naslednje. Kdo je trener novostanovljenega ženskega nogometnega kluba Trbovlja? Malce smo pomagali. A. Hajrudin Ibrakić Caki ali Alfred Jermanič. Kaj praviš? Ja, pa vem. Probi, ja. Bobuješ, a ja. Ja, bo kar držalo Trboljča, ne, tudi tvoj rodarski kolega nekoč, ne, da ga poznaš, Cakita, ne?
No, prvi žrebani prejme darilni bon za celodnevno kopanje v rimskih termah in darilni set občine Ivančna Gorica. Pa prosim ti, prvega žrebaj, malce pomešaj. Mislim, da so sami pravilni odgovori. Ja, Hajrudin Ibrakič, Mojca Grošelj, Trg revolucije, mislim, da je tole 38, Trbovlje. Mo še pokazali, da je to res, po mojem je 38, ni 3D. 38, bomo videli, ne? Bomo preverili. To je prva nagrada. Uroš, drugi žrebani pa prejme bon za masažo hrbta, ki ga poklanja kozmetični salon Petra. Nisi poslal odgovora, ne? Škoda, ne? No, Petra je pa mene masirala na mojem, pa mite v teku 76 km je bilo pretečenih na rudarju. Ja, Hajrudin Ibrakič, odgovor je pravilen, spet ga nagrada v Trbovlje, tako pa je napisal Erik Bizjak, Keršičev hrib 21, Trbovlje. Takole, bomo najprej pokazali, kdo je to napisal, zdaj pa šel krok, da je pravilni odgovor. Evo, tako, to je druga nagrada. Boš ti žrebal še tretjega. Tretji žrebani prejme bon za pico v peceriji Dimnik Trbovlje in bon za porcijo sladoleda v sladoledne butiku Kepica Kisovec. Uroš, športniki, pica. Pa včas paše. Ne bi paše, smela ne? Biti v pripravah, pa ne bi smela biti med dirko, ampak poljke pa konc, pa z veseljem, pa Coca-Cola. Maje energetske bombe, ja. Ne? Ja. Ja, pravilni odgovor, Hajrudin Ibrakič, Vlasta Oranič, Podkraj 82, Hrastnik. Tudi to je pravilni odgovor. Tako. Evo. Tretja. Zdaj je pa novo nagradno vprašanje, ki pa je povezano z Urošom. In sicer, s katerimi športi vse se je in se še vedno ukvarja Uroš Stoklas? Dobro, z nekaterimi ne več toliko aktivno. Dovolj je, če navedete le en šport. Prvi žrebani prejme komplet loparjev za badminton, ki ga poklanja trgovina lopari.si in bon za porcijo sladreda v sladolednem butiku Kepica Kisovec. Drugi žrebani prejme bon za pedikuro, ki ga poklanja kozmetični salon Petra iz Lake. Tretji žrebani pa prejme bon za dve pici v peceriji Čebelica iz Lake. Odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV Loke pri Zagorju 22 1412 Kisovec ali pa kar po elektronski pošti na etv@elektroprom.si do 2. avgusta. Zdaj, odgovore tudi veš, ne? Tako da se splača poslati. Nagrade so lepe. Uroš, zdaj počasi boš pa že šel na kolo, ne? Ja. Ravno zdaj bova z Gregorjem šla te prvič po dirki, grem jaz. On se je sicer že vozil, jaz grem pa nazaj. Zale, v kratkem, takoj, na bicikl. Iz studija kar takoj, kar takoj. Mi tole dopoldne snimamo že malce vnaprej. Tako. Tako da vmes bo šel pa še malce v Nemčijo, pogledati hčerko, njenega moža, ne, Mišota, tudi. Pa dva vnuka, vnučke, ja. Tako. Vnuka sta? Ne, fanta? Fant in punčka. Punčka. Že kje športnika? Pa mislim, da se že kar ukvarja tam, ampak bomo videli, kaj jih bo spustil oče. Ne, ne te star, ampak te prav. Te prav, Miša, ne? Ja. Miša je še vedno pri Nürnbergu, ne? Nürnbergu, še vedno igra nogomet. Tamara je bila nekoč zelo odlična športnica, potem pa malce poškodba hrtenice, ne? Pa ja, dobro, ne odlična, ampak ajde, recimo. Perspektivna, ja. Ne? Pa ja, ajde. Koče je to? No, mogoče boj po mamice. Zdaj? Ja. Kaj pa zdaj? Ne. Ne, zdaj ne. Pa zdaj čisto. Pa pazi na otroke. Tako. Počasih Mišo ta zmasira po kakvi težki tekmi, ne? To pa verjetno. To. Vedno dobro dene, ne? Lepo se imel v Nemčiji, hvala tudi tebi, da si prišel zraven. Pa pripravi se, ne, že na naslednjo leto, ko boš spet trpel skupaj z Urošom, ne? Bo videl. Hvala še enkrat, hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.